Naše podjetje že tudi deluje 20 let. Podjetje sta ustanovila moj oče in mama. Nekako pa počasi prihaja v moje roke. Seveda se tudi mi zavedamo pomena FSC certifikata. Saj sem prepričana oziroma smo prepričani, da nam poleg mednarodnega gospodarskega ogleda odpira tudi vrat do tistih pomembnih oziroma ključnih kupcev, ki smo jih do sedaj zaradi neimetja tega certifikata pač izgubili.